Danes se oglašam z enim videom, za katerega res nisem mislila, da ga bom sploh posnela, ni bilo nikakršnega namena, oziroma sem mislila, da bom res tiho ostala glede tega, ker pač velikrat naletim na določene informacije ali pa novice, pri katerih si mislim, Bog pomagi ljudje, kaj delamo. Ampak potem sem pa včeraj naletela na en video, kjer je 18 let star fant govoril o svojih izkušnjah z odvisnostjo. Bil je že 22 mesecev trezen, bil je pač pred tem odvisnik od alkohola in od drog. In je pač predal svojo izkušnjo s tem in misli, zakaj je sploh prišlo do tega. In to mi je bil tak alarm. Še posebej, ko je povedal, da je mami takrat, ko ga je obiskala na psihiatrični kliniki, kjer pač je bil že nekaj dni ali tednov trezen, in je rekel, da takoj, ko bo prišel ven iz inštitucije, da se bo vrnil k drogam, zato ker je to edini način, da ostane živ. In jo je vprašal, če bi bile droge edina stvar, zaradi katerih še vztrajaš pri življenju, a ne bi bila to stvar, ki bi jo vzela. To se mi zdijo tako res, res grozne misli, da naša mladina živi v takih situacijah, zaradi katerih pač so toliko na robu popolnega obupa. In mi si to privoščimo. To je meni nezaslišano. No, in kaj je bila ta novica, glede katere sem se odločila posneti ta video? Novica je bila, da je ena učiteljica mislim, da je eni osnovni šoli, dobila učenca, ko je napisal na računalnik, da je šola bedna ali nekaj v tem smislu. In ta učiteljica se je odločila otroka zatožiti pač tem višjim inštancam v šoli, in te so se odločile, da otroku za to dajo ukor. Ta niz dogodkov je toliko narobe na toliko ravneh, da v bistvu sploh ne vem, kje začeti. Dajmo si sam probati predstavljati, kaj otroku sporočamo, če nam on poda tak alarm, če nam tako jasno da vedeti, da je nekaj fest narobe in da se on fest ne najde v situaciji, v kateri se nahaja, mi pa se na tak način odzovemo na to. Sporočamo mu, da njegova beseda itak nič ne velja, sporočamo mu, da odrasli ne zmorejo tolikšne zrelosti, da bi zmogli prenesti ogledalo, ki nam ga je nek mlad človek postavil, ker to je bilo ogledalo učiteljici in je bilo ogledalo šolskemu sistemu in je bilo ogledalo še marsičemu verjetno v njegovem življenju, samo to je že čisto preveč kompleksno, da bi se pač tako široko spuščali. Sporočamo mu, da je boljš, da zatre vse svoje misli, čustvovanje, samorefleksijo, vse čutenje v svojem življenju, da naj bo rajš tih, zaradi tega, ker bo na tak način bolj prosperiral v tem svetu. Sporočamo mu sama izkrivljena sporočila. In mi si to kar privoščimo. In ob tem sem se spomnila na en pogovor, ki sem ga imela nedolgo nazaj z enim učiteljem podaljšanega bivanja, s katerim se že prej pač nisva glih čist najbolj strinjala, glede tudi drugih stvari, ampak najbolj so mi pa lučke začele sijati, ko je rekel, da je naloga učencev, da ubogajo. In meni je bilo to tako, o Bog, ne, res ne. Naloga učencev absolutno ni, da ubogajo. In absolutno sploh ne bi smela biti pričakovanja učiteljev ali kogarkoli odraslega, da ga bojo učenci
ubogali brez kakršnih koli ugovorov in da bojo pač pridno tih in bojo celi poštirkani tam sedeli v šolskih klopi in poslušali to, kar jim on govori. Ko sem razmišljala, kaj dejansko je naloga učencev, pač težko je podati nek odgovor na to, zaradi tega, ker pač učenci so tako individualna bitja, kakor odrasli. In zaradi tega bi si zaslužili tudi individualno obravnavo in individualno prisotnost odraslih. Ampak, če gremo tako čisto na splošno, kaj je naloga otrok oziroma mladostnikov v tej fazi razvoja? Njihova naloga v tej fazi življenja je spoznavati sebe, spoznavati svoje kapacitete. Se vem, da bo to potekalo še celo življenje, ampak tukaj se začne, to je baza. Spoznavati medčloveške odnose, spoznavati svoje mesto v tem svetu, spoznavati, kje se prižiga moja življenjska strast, kaj je tisto, kjer najbolj cvetim, kaj me podpira, kaj mi škoduje. Naloga učenca v sodelovanju z odraslimi okrog sebe oziroma naloga mladostnika je, da sebe toliko napolni z zaupanjem do sebe, do drugih ljudi in do življenja, da kasneje ni važno, v kakšni situaciji se bo znašel, bo imel zaupanje, da zmore in da življenje vedno ima smisel in da se vedno najde pot naprej. Ne glede na to, kako težko postane, vedno najde pot naprej. In odrasli bi morali stremeti k temu, da otroka vodijo v smeri, ki ga bo pripeljala do te točke, da bo toliko poln samozaupanja in zaupanja, da se bo zavedal svojih kapacitet in da jih bo zato zmožen tudi deliti s svetom. Ker to v končni fazi je samo uresničenje, k čemur pa načeloma naj bi vsi stremeli, že samo s tem, ko se rodimo na tem svetu. In če pričakujemo, da bojo otroci ubogali, jih ravno pri tem onemogočamo. In če jim ne prisluhnemo, ko nam podajajo tako jasna sporočila, potem ne morejo priti do tega samozaupanja, absolutno pa ne morejo priti do zaupanja v ljudi okrog sebe. In preden udarite pomen, da smo to itak tisti, ki hočemo razvaditi mladino, ki je že tako ali tako polna razvajenih mulcev, vas lepo prosim, da se za trenutek ustavimo in razmislimo. Dajmo razmisliti o tem, v kakšnem svetu trenutno živimo. Živimo v svetu, katerega tako ali tako vsi kritiziramo, od prvega do zadnjega. In v kakšnem stanju je trenutna mladina? Dajmo to pomisliti. Torej, psihiatrični oddelki za mladino so nabito polni. Odvisnosti med mladimi je noro veliko. Ogromno je otrok, ki trpijo za depresijo, anksioznost. To so otroci, ki poškodujejo sebe in druge. To je postala totalna stalnica v tem svetu. In a se vam ne zdi, da s tem nekaj ni okej? In dajmo pol pomisliti tudi na to, v kakšnem stanju so odrasli. Koliko odraslih je pa dejansko psihično, čustveno zdravih in stabilnih. In to je odraz tega, kako smo mi odraščali, v kakšnem sistemu smo bili, koliko so nas podprli ali ne podprli odrasli, ki so bili okrog nas. A imamo res toliko lepega za pokazati, da si še lahko prigovarjamo, da je ta sistem in ta način delovanja vreden tega, da ga zagovarjamo in podpiramo, da na tak način gremo naprej. A si res lahko to rečemo?
če pomislimo, koliko je samomorov med mladimi. A veste, smrt zaradi bolezni ali zaradi starosti ali pač zaradi nekega takega vzroka je normalna. Pač to tako je. Mi živimo v svetu, v neki dimenziji, kjer se stvari začnejo in končajo. Isto velja za naša življenja. Ampak smrt zaradi samomora, ta smrt pa ni upravičena. Na noben način ni upravičena. Zato, ker to pomeni, da je bil nek posameznik toliko poškodovan in ga je stanje v tem svetu privedlo toliko daleč, da je obupal nad življenjem. In taka smrt ni nikdar upravičena. Že samo pri eni taki smrti bi se morala družba preklet fest zamisliti. Kje je? Kaj šele, če se to dogaja med mladimi? Da imamo najstnike, ki sami sebi zaključijo življenje, zaradi tega, ker tako ni več smisla. Mi si ne moramo tega privoščiti. Sploh ne pri številkah, pri stanju, v katerem trenutno se nahajamo. Preden si še naprej prigovarjamo, da je te otroke treba otrditi do točke, kjer bojo lahko podložni nekim tiranskim šefom, se vprašajmo, a ne bi bilo bolj smiselno svet narediti bolj mehek, bolj človeški, bolj normalen, da bi te otroci obdržali iskro v sebi, da bi obdržali zaupanje, da je prostor za njih, za take njih, kakršne jih je življenje ustvarilo. Da so okrog njih ljudje, ki jih bojo podpirali, ki bojo zaupali v njih, ki bojo njihova mreža, da jih ujame, če se kaj zalomi. In da ti ljudje so vredni zaupanja in so vredni predanosti, da jih bojo tudi oni lahko ujeli, če bo njim težko. Temu se reče skupnost in temu se reče zavestna vzgoja. Mi vsi bi se morali zavedati, da so otroci dar, ne samo staršem, celi skupnosti. In mi vsi bi se morali zavedati, da je edini zavesten in odgovoren način dela s temi otroki ta, da delujemo iz ljubezni in da delujemo v duhu podpore, v duhu tega, da imamo mi možnost nekoga podpreti na način, da bo prišel do svoje samouresničitve. A ni to nekaj najlepšega, kar lahko doživiš v življenju? Da ti je dano, da lahko nekoga podpreš na poti samouresničitve. Ne pa, da delujemo na tak način, kakor je tista šola delovala. Ker v končni fazi, a je bilo to res tako grozen? A je s tem koga poškodoval? A je bilo to res neko strašno kriminalno dejanje? Pa v končni fazi kaj? A pol, če bo pa dobil še en ukor, bo pa pač letel ven iz šole in potem se ga bojo odrasli odkrižali in potem naj se znajde, kakor ve in zna. A veste, kje rezultirajo take stvari? Rezultirajo v globoko poškodovanih ljudeh, ki bojo tudi v svojem življenju delovali iz teh poškodb. Če imaš ti nekoga, ki je toliko otrdel, ki mu je bilo zadanih toliko udarcev v njegovo dušo, ja, kako za Boga pa mislimo, da bo potem nekega dne čez 20 let pa deloval ljubeče in harmonično? Ne bo. Okrog sebe bo zgradil zidove, svoje kapacitete bo zaklenil, nikomur več ne bo zaupal in deloval bo v skladu s tem. Deloval bo v skladu s svojimi travmami, kar pomeni, da bo zelo verjetno to destruktivno. Ja, možno je, da bo nekega dne sam zavestno prišel do točke, ko bo začel te stvari rahljati in zdraviti in odpravljati. Ampak ni pa nujno.
Tako da stvar je v tem, kakšno začetno točko damo otroku. A mu damo začetno točko od tukajle, tam, kjer je polno bolečine, in se mora od tukaj počasi začeti dvigati v tisto samo uresničitev. A mu damo začetno točko od tukajle, kjer pa vendarle se lahko zaveda, da ima življenje smisel in da obstaja tudi ljubezen na tem svetu. To je ta razlika, ki jo lahko naredimo otroku. Jaz res upam, da bomo otrokom začeli dajati malo višjo izhodiščno točko in da bomo začeli prevzemati odgovornost za to, da smo odrasli, ki imamo določeno vlogo v življenju teh otrok. In ja, zaradi tega sem se odločila, da danes posnamem ta video. Čakajo me tudi še druge, mogoče malo bolj užitkarske, malo bolj take lepe stvari, ki jih bom v kratkem delila, ampak danes je bilo pa to na mestu. Zaradi tega, ker je čas, da se stvari v tem sistemu in v naših življenjih in v celem svetu spremenijo. In mi imamo moč, da jih spremenimo. Že samo z vsakim najmanjšim dejanjem in z vsakodnevnimi odločitvami. Tako da, dajmo zavestno živeti to življenje.